poslovil se je režiser Philip Robert Dorin. Zapustil nas je Philip Robert Dorin, scenarist, režiser, montažer in producent, so sporočili iz Slovenskega filmskega centra. Podpisuje se pod več kot 30 dokumentarnih in igranih filmov, bil je avtor več kot 15 portretov slovenskih pesnikov in pisateljev, glasbenikov in slikarjev ter 10 celovečernih igranih in dokumentarnih filmov. Za svoje delo je pred 4 leti prejel tudi Prešernovo nagrado, predtem pa med drugim leta 2001 nagrado Metoda Badjure za življenjsko delo na področju filmske ustvarjalnosti in kulture, leta 2018 pa nagrado Franceta Štiglica za življenjsko delo na področju filmske in televizijske režije. V letih od 1985 do 1990 je na Filmskem festivalu v Pulju prejel 3 Zlate arene in veliki nagradi festivalov v Beogradu 1983 in Mannheimu 1985. Kot scenarist in režiser je Robert Dorin v slovenski film pionirsko uvedel obliko dokumentarnega in igrano dokumentarnega filma, v kateri filmski avtor postane aktivni soudeleženec snovi, ki jo predstavlja. V utemeljitvi je Varja Močnik zapisala, je resnično udaren filmar, je raziskovalec in interpret, predan raziskovanju povsem lastnega filmskega izraza, a tudi prezrtih družbenih skupin, manjšin in skritih dimenzij pomembnih gibanj in osebnosti v slovenski kulturi.